No, tako, mi z oljarstvom smo se začeli ukvarjati, bom rekla, letos imamo 30-letnico. Ker je bil oče kmet, je bila to njegova želja, da pač bi z leti si nekako to oljarstvo, se nam je, bom rekla, ker so že oče je imel oljke in to je bila njegova želja, da bi si pač pol sami doma uredili, mislim, glede finančno in tako. Da bi si tu uredili mislim, oljarno. No, in pa smo počasi z leti razmišljali in bom rekla, smo kar se odločili in smo pač našli sejem v Verono z očetom, jaz, oče, pa moj mož. In smo si tam nekako 30 let nazaj na sejmu pridobili, bom rekla, malček te njihove izkušnje, ko so nam razkazovali vse. Oljke smo itak imeli že doma in smo se kar odločili in smo oljarno nakupili. No, in bom rekla, to oljarno smo pol te stroje postrojenje, to ne obstaja v naši Sloveniji, zato smo se tudi pač v Italiji, smo to pripeljali in kar v hitrem času, bom rekla, leta 82, to nekako pripeljali sem, postavili objekt in smo kar štartali s tem, no, tako bom rekla. Tako da je, oče je bil nekako pobudnik, ker je bil kmet. Vsi oljarji, vsaj tisti, ki smo, bom rekla, že kot 20 let, 15-20 let sodelujemo skupaj, se nekako dobimo pred sezono, pa da se posedemo, pa da se malo pogovorimo, pa da si nekako ceno dogovorimo in vse. Imamo tudi svoj oljčnik, ki je, bom rekla, to našega nonota, nekako on še zmeraj nam to pomaga in on to predeluje. Mi smo bolj vsi družinski člani v oljarni, tako da on kar zbere svojo ekipo, to poberejo. Naš delovni dan v sezoni nekako se začne zjutraj ob 7. uri. Ob 7. uri prihaja naš delavec, ki pač je družinski član, pride zjutraj, bom rekla, zalaufa centralno, ker rabimo pač, da se prostor tudi ogreje. Nekako mu pristopim še jaz in pripravimo vse ta postrojenja, kar je, natočimo vodo, ker rabimo tudi vodo v postrojenju, bom rekla. In se nekako preoblečemo in pripravimo prve stranke, ki jih sprejmemo že ob 8. uri, ki so nekako že naročene ob 8. Imamo tak sistem, da v vsake pol ure naročimo, bom rekla, enega kmeta, katerega sprejmemo nekako 300 kg na pol ure. Se pravi, na eni uri imamo 600 kg in tako si cel dan uravnavamo. Od 8. ure zjutraj pa do 5. popoldne. Vsak kmet, ko se odloči, da bo pobiral oljke, si nekako določen svoj termin in nas pokliče. Imamo pač tak seznam si pripravimo, na tem seznamu imamo evidenco, katerega vsakega kmeta ga opišemo in on nekako nas pokliče, pa nam pove recimo, pa reče, glejte, to letino bom imel 600 kg oljk, se pravi, mu rezerviramo dve sarži. Vsaka sarža je 300 kg, rezerviramo dve sarži in ga vpišemo ta in ta dan, ob tej in tej uri, pa mu rečemo, pol urce prej pridite, zato da te oljke jih nekako stehtamo in jih uredimo pa za naprej. Svoje olje, ki ga pa mi v oljarni prodajemo, je pa olje, katerega ga pridobimo od kmetov, ki imajo možnost ali nam predelavo plačajo z oljem ali pa nam predelavo plačajo v evrih. Zdaj pa oni kmet, ki ima recimo veliko oljk in ima možnost, zakaj bi plačeval bom rekla, z denarjem, reče, jaz bom pa plačal svojo predelavo z oljem. To po domače rečemo mita. To je star pregovor, ki ga še vedno uporabljamo. In vsak, ko pride, reče, veš kaj, jaz imam toliko olja, pa ti ne bom plačal z evri, pa ti bom kar plačal z mito. No, in je vedno ta že leta in leta, 100 let veljaven pregovor, ker za 100 kg predelanih oljk mu mi v oljarni vzamemo 2 kg olja. No, in se začne, kmetje pripeljejo, oljke damo na tehtnico, zato ker v oljarni se gre vse na kilograme, ne na litre. Tudi predelava se obračunava od kilogramov oljk, katerih kmet pripelje. Oljke grejo potem v pralni stroj. To je pralni stroj, ki pač seperejo oljke, zato mu tudi rečemo pralni stroj. Jih dajemo čez pralni stroj, zaradi tega, ker čim več se oljke praktično obirajo, kmetje postavijo mreže po tleh in se potem oljke obirajo na te mreže, praktično se cufajo dol z grabljicami takmi in se potem te oljke tudi po tleh
marsikaj se tol nabere notri, je pravilno, da se jih opere. No, in pol je polžke praktično zvleče z pralnega stroja v mlin, oliko rabimo zmlet, zaradi tega, ker je sestavljena tudi iz koščice, in dobimo oljčno maso. To oljčno maso nam avtomat, bom rekla, zlaga na pletenice, po domače so to športe, in vse te, bom rekla, te športe, potem je spet avtomat, ki nam zlaga na voziček, ta voziček mi pol potisnemo pod prešo, preša nam stiska, bom rekla, nekje 45 minut, nekje od 0 do 400 atmosfer. No, preši se vidi, kako lepo teče dol voda in olje, ker voda tudi, oljka tudi sestavljena z vode in olja. To gre vse skupaj potem v take rezervarje in na koncu gre to čez separator, ki nekako je, bom rekla, najbolj glavno srce oljarne, ki ločuje vodo od olja. Tako da cel postopek, odkar pride kmet v, bom rekla, kada svoje oljke na vago, pa dokler gre domov z svojim pridelkom, z oljem, nekje traja 3,5 do 4 ure. Mi imamo star sistem predelave, to je prešanje. Stiskamo, bom rekla, z neko silo. S prešanjem se, bom rekla, tle na Primorskem ukvarjamo samo še trije. Moderen sistem je potem centrifuga. Centrifuga pa je, bom rekla, se ločuje olje od vode nekako s centrifugo. To je tak boben, ko se vrti, bom rekla, oljčna masa notri in s pritiskom od vode se potem ločuje. To je moderen sistem. Pri nas pa imamo prešek, kar se tudi lepo vidi, kako teče lepo silo, ko se to stiska, je neka sila, masa, ko praktično ta voziček pritiska gor v, bom rekla, v strop in tam se lepo vidi, kako počasi teka ven voda in olje. To je nekako star sistem, včasih so to dela, mi ga držimo še dan danes. Jaz mislim, da temu se lahko reče hladno stiskano olje, zato ker ga tudi vidiš in mi praktično stisnemo z oljke tisto, kar ona z narave pobere. In nič ne dodajamo. Mi tle nimamo kaj dodajati, mi praktično samo stisnemo, bom rekla, ven iz sadeža vodo in olje. Je pa kot sadež sestavljena, bom rekla tako, iz 70% ima vode, 20% ima olja in unih 10% je nekje koščica pa olupek, ki ga ima ona nekako, ne. Koščica, ki jo ima ona notri, ima veliko grenkobe in če se bi dalo, bi jo to izločili ven, ampak je to, že tako je tako majhen sadež, da je to zelo zahteven postopek in vse se eno izloči, ker ima veliko grenkobe, ne. Najbolj se mi je vtisnil spomin, bom rekla, pred 30 leti, 18. septembra, ko smo to oljarno zagnali, takrat je bil tudi, zjutraj, bom rekli, smo že vse to pripravljali in stroje in vse, popoldne pa smo praktično z možem sva se odločila, da se bova kar poročila in je bil edini dan, ki sva lahko to izvršila. Tako da zjutraj smo še tam se betonirali, pa šraufali, pa eno, pa drugo. In ob 2 popoldne sva pač že imela poroko. No, to je bil zadnji nekako, najbolj nam je ostal v spominu. Tako da letos praznujeva 30-letnico.